Idemo pisat. Ne. Oh my god. Ne, fora je. Cijela familija, kad tam vadiš? Ja, ne, potem sam napisao, mislim napisao, ja. Izredno, ja sam, peti je lahko lepo, lahko je pa tudi katastrofalno na pogrebu, jaz sem bil na pogrebu, ker se fušali, tako da ne bom. Res bil si na pogrebu že? Jaz sem živel zrom pokopališe. A tle na žalah? Ne, na žalah, doma, jaz sem videl več mrtvih ljudi, ki živi. Že smo v dnevni sobi od Berganta, by the way. Aha, okay. Ja, ampak jaz sem pa danes iz dnevne sobe gledal pogrebe, vedno mi je šel na živce, ki je bil pogreb, pa nisem mogel kositi. Zastopiš, ti kosilnico žge, že en pride, ej, povorka je, moramo delati, čez vas je. Časno še one truge šupati. Ja, pa nije pa na kolesih, je bila pa včasih mi tudi ušla temna uvek. Oh, ja, jaz sem videl že folk, ki je narobe obrnil un voziček, ne? Kaj moraš pol zavijati zadnjim delom, ga moraš obrniti. Ja, ja, ja. Dobro. Ki zna biti pol zopet, traja malo dlje pol pogreb, no? Kad tega prita tja. Oh my god. Pogrebi, sorry, so lahko fascinantni, ko vse vidiš na pogrebi. Ja, pač tam pa res vidiš vse, svašta, tako da. A si videl, kak govor, kak ga je kdo imel, jaz sem enkrat enega doživel, ki je pijan pršil, kak ben ni videl, da imel govor. Tiste je bilo, ja, ja, in rekel, ja, sem najboljši kolega, in si tako gleda, kdo je ta, fuck to, stari. Oh, shit. Kaj si, jaz je tako oblečen na pogrebi? Kaj tako? Za ja, namorne. Zlatim pa. Drugač frijem ponad tako z sončnimi očali, ful zajeban. V klovno oblečen. Le in trik, dvigne se je. Nega več od druge, pa pa. Pogrešam te. Oh my god. Pa z mune zvezdice vržeš na koncu gor, ja, neko čaš. Da, če bleščice stari, da bi ono mes cvetje, sad ja. Bleščice, da jih mečeš dol. V mes, ko poješ, sam vržeš, tako pa poješ naprej. Daj na red. Ni, sad dimna bomba, puf. Mi dva bi mogla hoditi s tamo in skrbeti za scenografijo na pogrebih, ko poješ. Vse glih razmišljam, to bi bilo show, stari, ja. Spektakel. Ja. Veš, okay. Kam gre najbolj na živce pri pogrebih? Ker se včasih, veš, ko imaš familijo v mrliški vežici, ker ja. Se kaj nekdo postavil zravno. In potem greš ti moje sežalje. Ja, in potem ne ve, ja, in ja. Kar en ima moje sežalje, ono ne reče, jaz nisem vse tako, mhm. Ja, te pet stran, stari. Se ja, pač, ja, malo se pogovarjajo, ne. Ja, ja, vse se. Ja, pač, ne veš. Pa še imaš pa ta small talk, ki prideš na pogreb, ker to je ena taka situacija, ki ni glih uno, o, živijo, živijo, in kako okej. Okay. Ja. Ne možeš jih tako začeti. Ne, pač, okej, okay, stari. Small talk na pogreb, zdaj je drugače super, ker so bile maske. Aha. Tako da, nisi rabil biti ful izrazno mrtv. Si se lahko smejil potem. Ne, dober, ne to, ampak... Keš, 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 keš. Pač ti si bolan. Ne, pač, kaj pa reči, jaz se ponati tak menim, za kam se postavim, kje dam ozvočenje, take stvari, tako da... A ozvočenje imaš? Ja, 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 ja. Ne, ja, ja. Mislim, če pevski zbor, redko kdaj je ozvočenje, saj jaz ja, bi pač, ja. Ja. Ti greš all in. Gremo do konca. Imaš un zvočiček na koleščih, ko ga pripelješ. Ni koleško. Ima pa tudi lučke v kolo. Ja, ful lep. A si predstavljaš, da si ta pevc, ki prije na pogreb in hočeš outshinat vse? Ka, ta okay, truga. Ok, a lahko zdaj gremo na kakšno drugo tega. Ja, ja, valda, pogrebo, valda. Hvala lepa. Valda. Ker gledam, kdaj bo konc tega intervjuja in ja, res. Je še dolg. Tako hard je. Sta, niti začel še nismo. A, ok, se daj se pa začne. Zdaj pa bo, kaj pa na rojstnodnevnih zabavah? Tudi sem že pil oziroma pojem 18-letnicam in je zelo lepo. Ja. Kaj si to poudaril? Kaj? Da so 18-letnice. Ja. A ja, jaz ne vem, sem izdelil se primerno, da povem, da smo... Mislim, jaz sem sobal za 18 let. 19 že ne več, je že prestaro. Razumem. Ok, whatever. Let's play with words. Ok. Je pa koliko pa rojstnih dnev delaš? Ja, koliko pokličejo, ne? Po roke sem te videl. To vem, mislim, da jih je ful. Ja, rojstnih dnev je ful, ja, tako nasplašno. Več kot po rok. Ja, ampak je več po rok za tebe, kot pa... Aj, za mene je pa več po rok. Kot rojstnik. In kdaj te daj pet, te direkt kaj, na kur gor poješ, a vmes poješ na žurki? Ja, odvisno, ali je civilni obred, ali je žurka, ali je cirkov, cerkveni obred. Nisi pa bil še matičar? Ne, nisem bil še matičar. Zakaj? Ne, ker midva sva to že upravljala. Ja. A rej, ja, ful hoče, da malo prebijaš fore, pa da si... Ampak ta, za, veš, za goste, oni se grejo uradno poročiti, ja, ja. Pa naredijo, da nek obred je, ne? Za kolege, ja. Veš, če si mogoče okay. Tam, pol si vmes kar odpel. Mislim, boš, fake poruka, ja. Nismo dejansko matičarja. Nismo matičarja, zarej. Ja, ja, ne, ampak te pa ljudje kliče, jaz bom zdaj malo delam eno poruka, pa drugo leto imam že do tega. Ampak poruka se manj...
lahko so ful fajn, samo dve stopnje imaš, ali katastrofa ali pa super. Ali pa top, ja, se strinjam. Jaz sploh ne poznam teh ljudi, pa kar je očem zraven, ne? Od sreče, ker so vsi tako vse lepo, pa... A reč, ti je lepo to? Ja, ni. Mislim, veš, kaj pride tja in mama pripelje ščerko ali pa foter in pol preda in reče, čuvaj mi, ja. Se jaz sem delal ena taka poroka, ki je bila, stari, jaz sem mislil, da se bo iztepljil mes. To je bilo tako bizarno, ona dva sta prišla, kao, naskrivaj se te poročila in ona prije, prečudovita notri, zastopiš vse, obleka, res lepa ženska, unja, kar tekle deda in vse, veš, ko ste jih povabila tekle, ono, lih tukaj, da čika ne pržge izravno, a loh, gremo domov. Sploh benga vesela in poli se skoraj, in poj jaz rečem, zapričil za žensko in tako vse tako, ni ona, druga je. In je bila fora, da je, manj pa žiri in začne tekle delati, ne. Okay. Kasno se zmotil. Je bila fora, da ena ženska je bila prepričana, da bo ona priča. In ni bila. Cancer, to je zihkašna una bestica, ki je pa sestro za me in je tako bestica. Ja, ja, ja. In, okay. In ona, de bo teh, ne naredi de scene, stari. Ja. Jaz sem nekaj za 15 minut, ne za pol ure, se mudi. Jesus. Ja, ja, imaš, ono. Ampak enkrat je na enem poroki sem jaz nastopil, je nevesta vmes ostala, pa sta svojega brata ožgat. Zakaj? Ker me je heklo. Ker me je med nastopom, me je motil. A ja, okej. Okay. To se tebi ne more zgoditi, ker imaš toliko glasno muziko, pa... Ja, v bistvu. Mislim, ti kdo daj, ki je kdo nabaciva ali neki? Ne, sem pa enkrat nastopal v eni gimnaziji in prijem gor in tako ful klepeta in sem bil tako, come on, glih se toliko mi da biti tle kot vam tle. Tako da, shut up. Sam to povej, si povedal to. A? Ne, sem tako grdo sem pogledal, dal mic tako stran, da je bila tišina in sem pa začel. Wow. Let's do it. Neverbalno je obračunal z njimi. Ja, neverbalni jezik. Namignil jim je. Ja. Oblečen kot Scarface. Spet bolj palca. Ampak ti imaš izpit za avto. Sicer slabo furaš, smo čuli, če ja, se razbiva. Ja, imam že kar nekaj časa. Nisi tako mur, ko ga furaj na okolje. Ne, ne, imam, mislim, se prevažam sam. Kaj ti kot reč, imam šoferja. Si se zmota, ga imam. Mame te je za nje, mam. Ne, kot zveš, da imam svoj avto. Dobro, ja. Ajde, whatever, ni važan. Ja, se vozim sam. Si že kje zbil poleg otroka dost? Ja, zbil sem danes. Ne, ne, splošno sem zbil. Kaj manj zgledaš kot hektičen šofer, ne vem zakaj. Ne, jaz sem res debil, ne, pač, priznam. Ampak največkrat se zaletim doma, pač pred hišo. Enkrat sem šel rekvert iz garaže in sosede imajo betonsko garažo in sem s kliotom razbil betonsko garažo. Koliko smo prileta, rekvert se kaj? Kar dost, ker sem mislil, da može kar veliko gasa, da pač ta avto gre gor, ampak očitno ni treba toliko. Dviga me. Visoko. In je šla betonska ograja čist nazaj in pa smo jo zvitlo nazaj vlekali in se je zlomila. In ti imaš smo... traktor doma, kaj? Stric ima traktor doma, okay, okay. Ja, in pa ni šlo in smo sestavili novo. Jaz sem pa je bila, ni bila, mislim, je bila samo ona postavljena betonska. Ja, pač stegli. A ja, okej, okej. Ko nekakaj, jaz ne. Ja, ja, ni bila una, tako kot berlinske zitve. Ja, ja, pa, ni, da ni bilo najbolj železo, betona noter. Ja. Ker če pa to podaril, pa res mogo paleti. Pa ja, sem se zabil tle v Ljubljani v 3 dni nov star Mercedes. 3 dni nov star Mercedes. 3 dni star, nov Mercedes. Ja, nov Mercedes. Ja, vejce, ne. Ja, je bilo tudi lepo, tip je imel zbita očala in faco, jaz sem imel zbite roke. Tako lepo je bilo. In ko pa on da sprejevate, ful lepo. Ne, drugače je bilo ful lepo. Mislim, da si tako povedal, ker ste se zaletirali tako, da se tiče z okna k nebo. Ne, a veš kaj je bila fora? Fora je bila, da pač, ker smo na mali vasi, pač imamo križišče tako narejeno, da je pač zelena, je za vse zelena pač, za naravno z desno levo, a ne? Ja. No, pač le v Ljubljani pa ni tako, a ne? Je pa pač sam za desno zelena, sam za levo in pač je se avtomatsko Helena, ne, pač grem naravnost, ko grejo pač tudi na desno, pa sem imel rdečo in pač je bil pa un še pred mano in jaz pač iz celega trž v njega in on tako, zakaj pa si ti sploh spelil in sem bil tako, ja, ne. Ker pred nas na vasi. Ker pred nas na vasi. Je zeleno za vse smeri. Ja, no, zato. Tako da. Potem tole krožne bo zjebalo, tle pržalo, kot si už dele šel. Ja, ne sem se že navadil, to je bilo že nekaj časa nazaj. Sam tele, če je gužba, sploh ne smeš iti na notranjega, stari. A ne, ker ven ne priješ. Ne priješ, ja. Dente ne spisti. Pol malo krožaš. Brkant je bil enkrat 3 dni je bil. Tako se je pore. Kome sem pršil?
cute. Ampak ti pa je drugač, pa študiraš na operu. Ja, ne, na operu. Na operu študiram. Ja, tri dni star nov. Ja. Zdaj pršu na zrak. Ja, desni koči se zbudil. Ne, študiram klasično petje, ja, opero. Na akademiji in za glasbo in balet? Samo za glasbo. Samo za glasbo. Ja, tisti je konzervatorij za glasbo. Aha. In balet. A, vidiš, hvala za ja, info. No pa. Kaj pa inštrumentu pa ne igraš? Igram klavir, igral sem harmonko, ker sem jo mogel. Klavirsko? Klavirsko, ja. To je to, zdaj igram pa klavir. Pa kaj, harmonka, ja. Te pa ne veseli več, kaj? Ne, nikoli me ni, ampak. Mislim, ampak tudi zdaj, ko vidiš, da folk pada na to. Ne, ne, tako mi je lep inštrument, ja. Sam, če ga ne igram jaz. Ker sem ful živčan, če igram inštrument zraven. Pa poješ. Pa pojem. Pa razmišljati pač na note, pa si. Ne, recimo pri klavirju nisem, ampak pri harmonki sem pa ful živčan. Ne vem, pač ni mi kul. A ne? Tako gre gor dole, veš, tukaj pa tako, ne vem. Ja, ne vem, pač tukaj saj vidiš stvari, ne, tukaj pač. Kurec. Ne. Čeprav par menj, ker sem imel tako trebuh, sem je več videl ti provence. Aha, sem ti obrnil harmonko. Je bilo boljš. Si je tako igral kot klavir. Ja. Ampak vse. Kaj da se upiteš? Metulčka nastavlja. Ja, ja, ja. Da se jaz ti prej, okay. Prej sem ti rekel, da jaz sem fair, jaz sem tak, ko mat posluša zdaj, ker se hodam na morje skos, ne se bilo malo več v avto in meni je fajn. Ampak jaz nisem vedel, ti se sam rihtaš vse, mislim, sam imaš menedžerja. Mislim, imam producenta, Nino Ošla, ki je moj producent, s katerim super delava zdaj že 3 leta. Ja. Ja, potem pa vsakič z drugim malo sodelujemo. In je zabavno. Pa kaj, producenti komade pol zrihta? Producent je ponavad nekdo, ki ne vem, malo napiše komad, ja. Ali ti ga pol sproducira, pač nekaj od tega. Ali pa ti v bistvu tudi pomaga, prije do kakšnih radijov, do... Do pa inicijator, pač, da rečeš ti njemu, jaz bi nov komad, a reče, ti le imam nekaj zate. Čisto odvisno, pač ne vem, zdaj recimo, zdaj za drugo leto delam en komad že naprej, pa sem si to jaz želel, pa sem neko želim komad v tej smeri. Tako da pač čisto odvisno, no, pač od kakšne priložnosti. Ker čak, recimo tega, ki pa ja. Zdaj bom izdal kmal, ga je oktobra. Pa imel... Oktobra? Exactly. Jaz sem zastopil dobra. In sem mislil, ja, da to naslov govarja. Ja, naslov v bistvu že vemo, ja. Angel bo naslov. Spet nekaj za pogrebe. Ne, ker je ful lep komad, mogoče bolj za poroke. Ja, spot bo amazing. Kaj ja, can't wait. In tle, kdo je dal iniciacijo? Ja, se mi zdela, nisem nekaj do konca povedal. Ja, to je ta misel. Ja. Vidiš ta mafijski. Ja. Ajde, gnar. Kdo je dal, ja, Nino je dal tle pobudo, ker je rekel, imam en komad in sem bil tako, ajde, da slišam. In pa sem se tako začel jokati in sem bil, ok, bom. Zdaj, ampak ga šparamo zdaj že 2 leti, tako da mislim, da zdaj pravi do čas. Do souls. Ja. Do souls. 2 leti jokanja. Pa pa, on imel že, z Angelom imel že besedilo, ali besedilo je polo, ne, besedilo pol melodijo? Ne, besedilo pride naknadno zraven. In to ponovat do odmrli? Za Angela je delal Pirković. Ok. Ja, ampak ja, ti imaš pa, ti maš pa solo, je, a ne? Yes. Mislim, solo, kva, a si rekel, kaj si, kaj ti imaš, mislim, ta komad, dviga me visoko, je res party komad, a ne? E, Jagoda je res taka, mislim, party, ja, pa tudi vino je tudi tako. Ja, isto. Party, pač malo smo šli v ta... Balkan mood, ampak, čeprav jaz bi šel osebno še bolj, ker sem tako dol, ampak se mi zdi, ja? Da je to čist cool, no, pač. Papič je kar skoraj šok. Papič, ti si tudi trd, ne, na ič. Uh-huh. A imaš mehki ali? Trd. Trd, pa sem ba trd. Sam ne more zemnikati svojih kukurit. Veš kaj, po 2 glažih in po muski se prebudi nekaj v meni, ne. Ja. Zanimivo. Kaj si hotel povedati? Danes pa dolgo cajte ima zaceljena kolena. Da, da, sam unih šitnik, imam za roler, ja. To se još mogu navaditi. Zobi njegov, ispod kako lese. Sam za to dolge plaće, da ni vidjet. Ne, veš kaj se bi se pravi. On pa sam stoji, ja, za to nima takve. Ja, jesam, ne. Za to nima še karijerek. RTV, halo. Vrta se da praša, če delaš te solo komade, jesi si rekel, jaz bom naredil na enem v 2 letih zdaj, 12 komada, pa sam žurke mi včes. Ne, v bistvu je tako, da pač ponad naredim ene 2 komada na let, yeah. Čeprav en let smo dali tudi 3, pač čisto odvisen, kukar mi sede, pač nimamo neki plana, ne vem, ta let igre 5, drug let ne, jeden. Ne, veš, kaj vprašam, gledaj, če te
rečemo, na deselice bi povabili, a ne, si umejen po na 6 komadov, a ne. A ja, pa dobro, se ne poješ sam svojih, jaz tako pojem, ja, pač svega je svašta, od Tanje Žagar do, ne vem. Zakaj ima Tanje Žagar tak glas? Ne vem, pa drugače je ful fajn, zato ker lahko pol dejansko na njenje matrice tudi jaz pojem. Sploh ni treba nič, ampak tako, ful je dobro, meni je ona... Veš, po ponadka grem na koncert, veš, pač ne vem, če grem na Nino Pušljara, pa nekaj moram zmer peti back vokal zraven, ker je linija previsoka in se ne moram toliko visok dreti, če greš na Tanjo Žagar, džabe. Glatko, glatko. Zraven poješ. Tanja, grem čik pauzo, lotriš li ti in ne vidiš. Ja, prijem jaz. With all the respect. Ej, glede Tanje Žagar, meni je bilo fascinantno, sem gledal enkrat na TV Paprika, po mojem, njen koncert. Ja. To se ni ustavilo. To je bilo 50 minut, iz komada v komada, to se je kar prelivalo. Pač ona se je kar preoblačila. Kot... Ja, jaz sem bil, wow, ja, ja. Wow. In kam greš ti v tej smeri, recimo? Jaz se tudi preoblečem na koncerte, sem samo enkrat, ne dvakrat. Pri šestih komadih tudi pač. Ja, pač pa tri pa pol grem se preoblečati spet. Ampak gra komad vmes, pa se ti preoblačaš, pa gor pleša ene bejda. Ja, ja, tako je, full show in tako ogenj. No, vse to, vse to. Ja, vabljeli. Dimna bomba, pleščice, ja, bum. Pa mislim, pusmo... samo uno, ko si strgaš dol, je že dol outfit. Pusmo te privatke po polnoči, mene zanima, kdr poješ. Ja, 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 sem o tem govorim. Spedno je show. Ok, kaj pa besedilo ti je pomembno, ker ga ne pišeš ti, ne? Ne, pač besedilo je meni skoraj bolj pomembno kot melodija, sam itak je tako, pač odvisno, če poslušaš pa sam melodijo, pa nekdo itak ne posluša besedila, bla, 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 ampak meni osebno je oboje, no, skupaj pomembno, čeprav besedilo še skoraj malo bolj. Da, ja. To mi je bilo zmeri fascinantno pri pevcih, recimo, meni se zdi, da Nuša Derenda je ena taka, ki ful rada poje. Nuša je, mua, amazing. Pa se ji ne da tak film, se zdi, da... Ne, da se ji ne da, pač, Nuša je izvajalka. I točno, in je ful dobro. In pač, sej zakaj bi, ne, če... Sam to moraš, meni se zdi, veš kaj, mi smo komiki, mi si sami pišemo fore. In ti napišeš nekaj, kar misliš povedati. Sej mogoče je bilo bolj, da bi vam kdo drug napisal, ne? Ja, sej, mora dvoljiti, da kdo drug obleku. Ne, ne, te so gleda, da je ful težko govoriti misli in nekoga drugega. Zato pa je tako, ne, pač, kad začneš delati z nekom, kad ti dela besedila, karkol, so komadi še tako malo, kad ti ne sedajo glih, pa se pa itak spoznaš, češ čas s folkom in pol on ve, kaj ti hočeš povedati, kaj te sede, bla, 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 in pol gre vsako leto na boljš. To okay. Je tak proces, se mi zdi. Se pravi, kle se najbolj najdeš kaj s Pirkovičem in... In z Lunačkom. Ampak če bi tebe kar en pršil, ki ga napoznaš, pa rekel, jaz imam za tebe dva komada, bi pa si odprt za to. Ja, pač, lej, če itak, a veš... Idem je odprt za karkoli. Pojdi domov. Ne, res. Pač, pej dam. Ti pa gove, kak avto šele ima on. Ja. On šele sebo fura. Ti si kral za me, stari ja. Te gre po vrsti. Jaz se ti klanjam. Ja. Oh, fuck. Ta pa pride vedno z nekaj novo poškodbo na avto. Res? Sam sem se navadil že skrivat, ne? Da ni opazen. To je pot, imam par na svetu. Ja, midva smo. Šlaufe, midva smo imeli enkrat skup nesreče. Po nesreče. Mislim, ni bila jih huda nesreča, ampak on se je... Lih kle pri žalah nekje. Rik Vert zapelil enega, ki se je izkazal, da je on pijan. Dobro, sem je pol on kriv, ne? Ne, smo rešili vse, sem mu pol dal cash. Ampak je bilo veš, kaj je bil zanimiv, ker on pršil ven, sem me začel upravičevati, pa rekel, jaz sem njih izpogrebal tašče. Ja. Of. In jaz sem mu rekel, so žali, on je rekel Janez. Oh my god. Janka Maura. Jaz sem na to avto prepričan, da je nekaj kolesar jaz bil. Wow. Neko, Bartnik, ful fajn, smo se pol srečala še enkrat. Zdaj so kolega. Zdaj so prijatelja. Da. Ja. Jaz sem bil zanič videl, ki je en kolesar jaz bil. Na polno. In? Otroka je imel gor na bicikle, je bil kaj grozno. Fuck. Pa ga je letel, je, ta mal ga je imel pa med nogama, ne? In ta mal ga je nekaj z nogom varoval. Ta mal se smoh juko ni. Lahko je bil šok, lahko pa je bodoči psihopat. Ja. Te dve opcije sta, ampak je pa fora, da je bil kolesar kriv, ki je še po napačni strani, se tam res ne vidi. Ne pač folk, ne ukvarjate se športom, ker je nevaren, to jaz govorim cel življenje, ampak... Ker so nesreče stari. Seveda so. Ne se zabak. Ampak to mislim, da on ni lik športa. Mislim, da šel sam froca iskati z bajka v gubi. A ja, dobro, okej, okay, no. Sam, ampak ne, pa kolesari stari, moji ti furaj, pa te skiroj. Jaz sem delal po Celovški, se ti pripelaj lepo z skuterje, unima, mislim, kaj ja, to. Ja, ampak sploh največ po pločniku, direkt na Celovški. Ne, po cesti ti pride, ja, stari. Ta, električni skiroj. Ja, ja, po cesti ti pride in ti, stari, in ti gre med avti, ono ga ne vidiš, pizda. Ja.
Nekaj smo govorili o odprtosti, pa sem nas ravno prekinil. Če je odprt za, za sodelovanje z drugimi, ne, da če ti kdo piše, če ne ve, ko imaš mlade ustvarjalce. Ja, valjda ne, v bistvu glih za, za Jagodo je bilo tako, da mi je Lunaček predlagal tega Martina Žunca, kao, če lahko poslušam kakšne komade, če mi bo kaj všeč, pa sem tako, ja, valjda pošel in v bistvu jaz tisto poslušam in sem tako, ok, tam je sik. Tako da ja, v bistvu veš, če ne bi bil odprt za druge stvari, pa ne bi bilo Jagode, tako da sem odprt. Zakaj mene pol pogledaš? Zato, ker si en manjak. Zato, ker on mi... Ne, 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 povej. Ne, zato, ker normalen človek napiše na SMS kao Are you coming? Kao, če prihajaš. Yeah. On napiše CUMM, pa šprit zraven in sem tako ja, stari, prihajam iz dole. Mislim, come on. Zdaj stručil svoje sporočilo z mojim, ne? Ja, no, pač manj sem dodal, za, razumeš. Za teatralnost. Ja, za teatralni učine, za, da doživijo katarzo. Če rekel, nekaj mi je padel dol, prihajam. Ja, in potem on napiše, upam, da ne iz... Znam papiča, mislim, mene to ja, ne šokira. Ja, no, sej. Če sem rekel, jaz njega večkrat nage videl, kot sebe. Ampak pač... To, ne, a te je uslepilo, pa imaš pol zdaj očala za to? Ne, ne, sam... Traume. Ful lažje, zdaj najdem borunice po jagode, ki sem mehnih sadež na vanj. Dobar. Ljudičev je torej. Kaj si me zdaj pogledal, kada si presenečen, to bi lahko že vedel. Ja, ne vem od kje. Ja, ja, ja zar te ve, jaz. Pore, ne boš, ko vsak to prije tle, mimo tek gleda, ono, kaj se tle dogaja. Ja, tako, veš, mi smo sred žal na travi. In res gleda, kada imamo piknik. Piknik, ja. Žal. Ja. Ko, ker to je pa, veš, v Tivoli, morat bo gužva. V ja. Žalah, nobenega. Nobenega, ja. Ful lep plec. Mogli bi drugi čivape pečiti. Zakaj ne? Ja, mislim, to... ja, sej to v bistvu park, to tle ni. Ja, je park, do tle je. Do tle. Tle naprej je ene druge vrste park. Bolj urejen kot tle. Ja. Da se veverce to, to noter. Nimo grede. Povrane. Zdaj govorimo o opcijah za nažara, ali? Ja, ja. Ja. Wow. Kaj pa najbolj bi zadnja stvar, ki se je ti jedu? A vidiš, da ona je... Tako je, da ne moš mimo tega. Pač. Kaj debil. A boš ti odgovori mogoče? Ne, ne, sam, ne vem kaj je najbolj neumoga, kaj se... Ne vem, nekaj najbolj bizarnega, nekaj v mejah normalne najbolj bizarnega. Jaz se ne vem, kaj je najbolj bizarno. Ne vem. Žabi kraki. Ne, to nisem, ker tudi pa polžo tega nisem še jedel. Ne vem, ne vem. A bi mogel kaj tacega probati? Ne, jaz sem samo vprašal. O, viš kaj je bizarno, kar jem. Mislim, meni ni, ampak stali mi je potica zemf. Bolano. Wow. Res je, ja, ja, ful paše skupaj. Moj človek. Ja, yes, ti to ja, ta ne, imam vrat te kombinacije čudne. Da, povej, kaj si jedel z majonezo, jaz se spomnim. A, jagode. Ne, ne češnje. Češnje. Češnje z majonezo. Sam ne gre, ko uno je vodeno, uno je pa olje in to se ne miksa. Je, ja, slabo. To ve vsa. Zdaj, kaj sem slabo. Banane, rio mare in sirčki topljeni. Top, probi to enkrat. Ok. Ja, glej, zdaj zemi, glej, okej, okay. Ti pa potico pač... zemfo, mislim. No, ba ne, dobre je. Men da, men. Sem pa znači probil lubenico za zemfom, ker je to zdaj kao ja. Cool, ampak je ugaben. Je ugaben, ja. Mislim, ne maram tudi lubenica. Ampak je sam zemfom... Res, ampak sem je ugaben. Morda je to razlog, ja. Ja. Ne, sem, jaz pa jem na potici suho meso gor, šunko. No, si lahko še mesek, če sam je ti... pol tako žmohten, če jaz pa če zemf. Probi. A ja, če ti ješ z mesega, ali brez mesa? Ja, lahko tudi brez. Nisem neki fan mesa, ampak dobre, ja. Kaj še je taka bizarna kombinacija, ajde? Ne vem. Zikr si še kaj miksu. Si tak človek, po mojem, da raziskuješ. Ja, človek je zgodil, da jaz sem bizarn. Kdo da potico na zemlji? To si kje videl ali si se sam spomnil? Ne, ne spomnim se, ne vem. Kar zgodil se je? Ja, zgodil se je, po mojem. Te dve sredi ste bili v hladilniku. Jaz sem malo beden, dejta vidva povedati, kaj vidva jeste bizarnega. Aj, ti si že povedal majonezo in češnje. Jaz vam furati jezik. Govej. To je ful veliko, ne? A je to dober? Ful, ful je dobro. Mislim, saj mrd. Ful velik pač. Ja, prav tako. Ja, ja. Mi ga damo recimo posušiti, pa ga pokuhamo, pa tako, ampak to ima nekaj najbolj, kaj tudi frišnika pa narediš. Ok. Tekstura je ful taka, mhka, ampak jaz sem gledal neke videe, kaj Američanom to daje, bo vsi tako... Tako stari, ti ne veš, kaj imaš v burgerih, ne? Ter, ne ja, se to, sam pa že zmeto. Ja. Ok. Jezik je ful dobro. Nisem nik na nekak fan možganu. To prav žličko sem jaz jedel jih. Ja.
To je top. Pohani so dobri, man. Pohani so dobri. Nisem jedel pač. Tako mehko je, sam mehko. Pohani pa hren gor. Pa veš kaj še tudi, men da paše, to je, nisem še probal, ampak da daš sir, kavno zrno, pa met od spode, ne. Sir, met pa kavno, da je neka kombinacija, ki ful paše. Pa kaj kruh pa poješ? Ne, ne, sam tak. A ja, sam koš to. Sira, medek, čez, kavno zrno. Možno, ne vem. Pa posnifaš. Kul so mi jetrca pa limona. Limona čez jetrca? Ja, to ful sede. Res? Ja. Kao da osuži. Ja, tako da, da veš, da ka so malo tako, da so ful bitter, a veš jim povedal, ja. Če daš kisla čez. To pa nisem, ja. To bi, ja, jetrce z limone, to bi probal. Jetrce dolgo nisem jedel, čas ja. Je ful. Kul pa si bolj od sladkega ali bolj od slanga? Bolj sem od sladkega. Zakaj nekaj zato, me tako gledat, no, pa svršuje normalne stvari? Zato... Ja, ne, kul mi je, sam pač od sladkega imam rad tako, da je ne tako uno čokolada, koš čokolade, ampak tako da je nekaj pečen, štekaš, da je biskvit, krema, karkol, torta. Pa varianta. Mora biti sočno. Ja, žmohter mora biti, ja. To mi je fajn, da je žmohtno. Jaz imam pa rad ja. Grenke stvari. Grenke? Ne vem, zakaj. Kaj pa je grenkega, kar ješ? Ne teče, na primer, to je brusnice, pa vse, kar... Karkoli, je tudi pijače, karkoli, ne vem, džin pa to, veš, karkoli je malo na to. A, kar je tako, no, ja, okej. Okay. Ja, ja. Jaz mislim, sladice grenke pa sem. A ja, ne, je, spok sladice nisem nekak velik fan sladice, čisto odkrite. Jih jem, ampak če mi je rekel, da ne mogu do konca življenja čokolade jesti, ne bi se kiral. No pač ja. Če pa rekel, da ne moram prešuta jesti, bi pa vojne začel, ne. Bila pa klanje, ja. Carska. Pa isto, volive pa tako. Ano, to meni ni dobro, to recimo tega jaz ne jem. Ne ješ oliv? Ne, to mi je... Kaki, olive pa... Kaki, to meni stari. Kaj pa ribe? Ribe so mi cool. Jaz sem ribe začel jaz šle po 20 letih, pol, ko sem... Kaj se je nevalo zvodje? Ne, prih nisem jedel, mi je bilo slavno. Tudi oliv nisem jedel, jem vse načeloma. Ne, ribe so cool, ribe so mi cool. Pač. Kaj pa od, torej, omiljena sladica, recimo meni je tiramisu, tako mi je tako. Tiramisu je zakon, ful mi je všeč pavlova, ne vem, tudi, ja, tiramisu bi se kar strinil. Ja, ne? Ja, ne, tiramisu je najs. Nice. Je, ja, mokr je. Mokr je. Ne, kaj je danska, kaj ja, ne, pač je, manje hujšega, kaj ono suho pecivo. Moja mama je imela ful, ki sem bil trok, obdobje, ki bo 5 let iste pecivo delala. Jo, ja, kakšne une čokoladne suhe, ali pa ja, kakšne une rožičave, ja, ja. Makove. Kdo ti, je? Kdo, ja. Meni je bilo nikoli jasne, kdo da fuck? Ker rabiš liter mleka, sam da rata malo. Ja, kdo je, kdo je tele, kaj se že, Jane že ve upognice. Jaz druga što je. Ne, prsižem, lan mi je za prdi frenica prinesla škatlo tega, ker sem, pač to mi je pa res dobro. Res. Ampak, mislim, sem dobro, ampak benih ne poje ja, cele krište. Ne, mislim. Hater. Ne, cool mi je ta von po Janežu, Janež, to mi je cool. Pač prav piškoti so suhi. Suhi je. Ampak pač ta von mi je pa cool. Ja. Lega tega poje, ta je tudi vesel, tema je tudi fajn. Ta je, ja. Tle dosti ljudi vidiš, ki se jim meša. Jaz bi ciklom očala, pa je tako gledal. Joj. Ampak da je čez prvi videl, ena je prišla z roler, z rut, neka bunda, tle, ki je izgledala, kada je iz Amish ušla iz Amerike z roler. Kaj si rekel? Na invalidskom vozičku je bila. Ne, ti se drugo videl. Tiste ni bila za nalaž štekle. Joj. Jaz sem zdaj bil na eni... Na eni invalidki. Ne, na eni invalidki. Ampak bil na eni zabavi, ki je bila ena babica, veš, in je rekel model, takle prija, da nije sin, pa je tak dvigne, dvigne? Voziček. Aha, okay. In je kako? Sam naredi vrum, vrum. In pa vidi, da se jaz vidi, in pa vidi, da se jaz vidi, in se začelo, ej, da noč misli, pa jaz tak samo smil, ker si isto, da smil babici in vedno si naredil sam, gasa, gasa, vrum. In sam, a veš, kak ve, da je zajeban se, in ona se je toliko se smela, res je bila nekaj najboljšega, ki je bila nekaj 8 let starega spaka, ki je bila pa najbolj vesela, stari moj, na svete. Najbolj, ne, to je ful fajn, kaj imajo te, babica vnuk od nos, pa se rugajo v glavo, to je lepo. Ja, to je fajn, ja. Da ni samo ono. Da ni tako za te žene. Ja. Da, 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 komad napisal. Dviga me, dviga me. Visok. Čeprav ta, mislim, ta komad je še vedno trdim, da je blagovina pogreba. Na mojemo ga lahko poje tek. Okay. Če bo kdo pršil. Če bo kdo pršil.
Pica dim. Bom, dobro, gnar na sran, pa, sad da upetje. Pa, češnje s majonezom oddajati. Dobro, dobro za, za pokušnje. Ja, na koncu bom pa potica z enfom, to je ja. Sladica večera. Se bom jaz, gr. Kaj pa drgeč delaš, ko ne poješ? O, ne, štorkla. Wow. Danske je štorkla v Ljubljani. Vidiš, prinesla življenje na žale. Ampak, ne, jaz se pravim, da krog življenja, ne? Kaj delaš, ko ne pojem? Ko ne poješ, ja. In ko ne študiram. Neč, ful sem gorman, ful rad hodim jest, yeah. Ful rad hodim v gledališče pač, ali pa na koncerte, to mi je cool. Ful, pa ful rad hodim tako v krog, spontano malo, ne vem, s frendi. Kaj tak? Ja, pa sem. Na piknike pa to. Ja, rad hodim na piknike. Poslej, kak je ta izraz za tajega človeka? Ti ne lotiš, preprosto. Ne, škaj se če reče, da v prostem času poslušam muziko in igram muziko. Ne, ne, sem ampak tek, družaben človek si. Ja, rad sem ja. V družbi ljudi. Socialen. Ja, rad sem pa tudi sam kdaj, no, ampak več ali manj časa sem rad z ljudmi. Imaš kak hobi? Ja, rad pojem. Se to ni misli univerz, ne, rada pojem. Ne, drugače tudi ful rad kuham. Drugač prav hobija trenutno nimam. Ko loviš ribe ali pa? Časi sem kleklo za hobi, mi je bilo ful zabaven. Kleklo? Ja, kleklo sem. Ne, fukaj, cari. Ja. Ful dobro. Pa znaš kleklet? Jaz zdaj ne več po mojem, ker se ne spomnim več, kako je že. Kaj si pa kleklo? Mislim, kaj si? One pritičke za na televizijo. Koliko velike stvari si kleklo? Ne, pač tako navada za okvir, kakšne te rožice, tak. Ja, pa ne, pa se to... Ne, pač ja, ja, drugač. Ja, pač sem res iz vasi, Havdar, ne. Ja, pa skoč si ti... Smo pač to delali. Besnica pri Kranju. A, okej, okej. Lepa, da razumem. Nepovabljeni. Z vesel. Ja. Da mi je res... Kaj se da pa videti tam? Lepa narava. Aha. Najvišji potočni slap v Sloveniji, recimo. Recimo. Najvišji kaj? Potočni slap. Aha, okej. Pol pa se konča. To je že velik. Ja. To je ja. Dost, stari. Mislim, lepo je drugač ful. Sežana nima nič. Nič. Ja. Nič. Res? Super je samomore delati. Ja. To je tako primeren kraj. No. Gremo v Sežano. Terer. Gremo. No, komat. Ja. Sežana. Nič ni zadelati. Da, bago, ti bago biti na enemu videu. Da njega nekaj videa. Zdaj rabim za video župnika, bi bil župnik. Ja, bom župnik. Za seljem. Okay. Se bom ostrigil, pa bom prav ta lep... Daj si tako, veš sam tle odstriž na vrhu glave, da boš me sam tako pri kraju. Ja, te bom, sam to bom pustil. Ja, ja, ja okay. Kolik lepo. Kolik bo pa to lušen. Če ti bi res mogel biti, daj fajn, mešter stari, ki toliko filozofiraš, da bi ti ljudje verili. Sam to po vasi, to je bilo kar en baby boom po mojem. Misliš? Ja. Sveti duh. Sveti duh jih je naredil 47 leta. Pri spovedi samo, da je sam male vrste. Je. Povej mi svoje grehe, ampak pritrat. Na sladice bi imel, tako za otroke. Ok. Jaz sem imel cimra, ki mi je govoril, na škofijski bil najboljši cimra ever. Njegov cilj je bil prvoletnik, da tukaj velik vamp, da bi da lahko pir gor postal. Rdeča lasi, pač, ampak fuko je pa skoz stari moj, pa je tak res vampast. In skoz nesrečno zaljubljen, vedno je bil zaljubljen, je rekel, skoz, enkrat mi je govoril, pa skoz se to razmišljal, je rekel, jaz ful gruntam, da bi šel, veš, pol za fajmeštra. Ja. Res gruntam, sem rekel, stari moj, ti muco na en kilometr vohaš, ti nošem kul fajmeštra. Je bil toliko prezadet zaradi tega, stari moj, ker ni mogel, ko imaš te modele, v Nemčiji ima, a? Ni se mogel zadržati, ne more. On bi imel froce tako, pa zastopiš. Vse v muzeri imajo župana, ki je bil prej fajmeštri. A res? Ja. Se je spreobrnil? Ja, otrok ga je. Napačno. Aha, otrok. Otrok ga je. Otrok ga je spreobrnil, pač. Mislim, ne, mislim, naredil otrok ga je. Da je. Smo razumeli, ja. Ker, poči, ker drugače se ne spreobrnil, no. Tudi je sveti duh malo jezen. Ja, ker... Tudi te pošli iz ene občine v drugo občino. Ja. Tako krožni promet delaj. Sam kip se mena na sredini. Ja, ja. Župniki. Kaj pa Tilen Lotrič, ne, bil pevc, recimo, da nimaš tega talenta, ne? Ja, kaj bi drugač delal? Ja. Drugač bi bil, drugač imam ful rad biologijo, tako da bi šel študirati ritno biologijo in bi bil biolog. Pa ne, zakaj biologijo bi študiral? Ja, to mi je ful zabavno. A kaj si pa hodil na gimnaziji po? V Kranju. V Kranju, na ono. Francita Preširna. Ja.
Ja, ali pa ful sem si želel biti vodič, kaj tazga tako. To si še vedno lahko. Ja, vem. Turistično. Tudi stevard sem hotel biti, sam sem premejhen. Sam to je edini razlog, da ne morem biti. Čakaj, pa dejanske zahteve, koliko ja, bi treba. Ja. Sika pa to, če ja, strmoglavš, da boš kaj. Ne, da pač, daješ kočke gor. Ja, neke fore so pač. Mogo biš pečake biti. Kao do boljso, jebite se. Ne me basit. Nisem videl, da je višinska ja, zahteva. Ja. To pa, ful rad bi delal kar na kakšnem radiju, kaj tacega, no, pač ne vem. Na radiju tudi lahko delaš. No, vse to pač. To še vse lahko pride, ja. Da se naveličeš pet. A pa mislim tudi tak, ja, ko, ne, se... Pač ja. Ko se naveličeš, ok, ne, niti še dobro začel. Mislim, ja, no. Koliko si star? 22. 22 star? Ja. Ne me tako basit. Uspešen. Madonna, kaj še bo iz tega fanta? A imaš to, da na kjeri kul veselici se, ki so sam, a pa žurke, ki so povabljen, da na eni točki nekdo reče, a už ti zdaj ne nekaj zapel? Jo, to je vedno in to... To mrzi mi zna duše, ja, ali pa pri sorodnikih, ali pa kar ja. Kol, da je Tilan ti už pa zdaj nekaj zapel, stari ne. Ti pa pač, pijan tam. Jaz pa tam mrtv zase, ne vem, razumeš, kaj bom pel tam, mislim, ne, pač ne. In ful ne maram teh storij, veš, da ti en tako reče, da je pa zdaj nekaj zapetka, pač nisi ready, pač ja, prvo ja, ja. Prv ne veš, kakšno je zvočenje, drugo kot drugo ne veš, kje boš matrit, na kvalš sploh pel ja. In je pač, ni mi je itak tako, ja, pet malo zapoje, sam. Ja. Meni je to ful stresno, ali sploh pa najbolj pa mi je stresno pred sorodniki pet, pač hoče ful malo ljudi pa, da jih poznam, to mi je tako prav un aneksioznost dobim, prav tako sem, jaz to ne moram, pa če je ful ljudi, mi je vsen, ja. Mislim vsen. Več jih je lažje, ja, je no, drga, točno dejanski. To. Ja, več nas je lepše. Zdaj pa že drug drugega videl, jebe ta tudi. Ja, ja. Kot po navadi, no? Ja, nothing changed. Nekaj, to je ker zopno, kaj te daje na spot, da moraš nekaj narediti, pa nisi, ja, še posebej, če nisi za to tam, ne? Točno to, a veš, kaj pač priješ nekam, ne vem, uživati, jest, karkol. Pač. In ti kar nekaj ti reče, no, požer te škampe, pa začni pet, ja, ne, pa. Ja, ja, pet. Ja. In pa imaš vedno nekoga, ki sedi, meni se na vsaki žurki mi je najboljš, ki je eden, ki vedno pride, za vsa, veš, ki imaš te igre za pitje, to je manj vedno šlo na živce. Ja. Ker je Ed, ki se že kdo, januarja, rojenje, in pol, on ima 12 mesecev na lete rojsen dan, tako začne skoj, stari. Ne, meni gre ful ležica tak folk, ki pol začne ful pametva, časih sem bil v ansamblu, in ja. Pol se vedno najde na teh veselicah nekdo, ki prije na koncu, alohuno, pa sem tako stari DJ, si najemte, ja. A veš, pač tak pa folk, ki je pol ležica. Veš, kam ti mogu delati, kaj daj, zvik ti daj, kjer... Kam ti mogu, ja, kam mogu. Kam mogu, karjerne na svete. Ok, ja. Ja, oprosti ti ljubljanski na glas, ne? Ne, jaz nimam ljubljanskega na glasa. Ne? Jaz sem Gorenka. Ej, upa, da boš dobil sponzorja Gorenka, da boš grna čokolade. Jaz sem Gorenka. Ta prava. Sem Gorenka, pa reči, da je kog sajta isto, ono... Ja, pač dizajn je isti, dizajn je stari, isti, pač. Ko je bil že 50. Ampak ti mtke, po moja, veš, ti zveste stranke še vedno kupujejo, tako kaj imamo mi doma umbreza, šamponka iz socialističnih časov ja, še. Ja. Iz juge, stari, to da moš... menjaš embalažo, zajebeš. Ja. Produkt uničeš, po moja. Res. Pač... To je Nivea enkrat naredila, ono, to staro Nivea, so menjali, prodaja padla 30%, so dali nazaj za staro embalažo, stari pač, res. Ja, ker se toliko navajati, res. Ja, nekaj se ono že klasika, ne, Gorenka že klasika. Ja. Čeprav malo bi rabila, pa moje spremembe, saj za for. Je pa reč, da životinsko carstvo, naprimer, ko so zamenjali embalaže, pa nekaj, ali slike. Ja. Jaz, ki sem bil menjen, sem nekaj zbiral in pa mi je enkrat en dal to, pa sem bil tak, ve. Nikako ne vem, je zdaj. Nisem zbiral slik, sem sam žrl, ne. Kaj s papirjo red? Kako bi še ne, biologija me zanima. Ja, ne. Ja, ne, veš, kako folk, ko je te kinder jajčke, pa so tam mali vsi sam tako kaj noto igračke, ja. Sem vedno samo požrl, pa pol. Mi smo zbirali te igračke, kaj da jih bomo kdaj prodali, stari. Ja, se res rabu na črzi se stavl, zdaj daš dve stvari skupi, to je res za debile zdaj. To... Ja, pa v Ameriki je prepovedano, ne. Zato, ker je kao... Ker folk je te ker... kugle, mislim, to uranžno. Ja, mislim, to tudi drugač... Debili. Ne, ješ, to če droge uči čez me izprota, ne. Ampak ja. Poč, ja. Mar še v kondom na dne po pol pogotniti. Ja, ja. Mislim, da se ne... Sej veš, klas, ko greš na morje. Ja,
Zdaj me nekaj tiče, aj še no. Ful prehiter pršil na mejke. Tišči, ok, da bom čez mejke. Fak, nisem računal, da bom dve uri čakal v koloni. Oh, fak, ne bi smel, da 200 gramov, 20 gramov. Sovce noči, ki pride na mejo. Pitka bi mogla biti. Pitka, ne pa 20 gramov. To se širi, ne vodo, da bi bilo. Nekaj ure ruže za pralni stroj, ki gre sam na razen. Jesus. Gledam vajne brade, res lepo urejeno. Lepo tile. Brado imaš. Ti si videl, da si delal, ja, da se kao sam briješ reklamo. Drugač to me vsi rugajo zdaj v glavo, pač fora je, ker ta brivnik je namenjen tudi za dlačice po telesu, ja, jaz sem ker jih pač imam povsod veliko. Manj so brivnik poslali in kao si mi napisali, naj se podkao tak in sem rekel, ne. Prav, da se jaz svoje ne dotaknem z brivnikom, ni šans. Mene Luka brije in jaz sem se hrbet pobril brez šel na more. Ja, jaz isto, evo, točno to. To je stari moj pač. Za hrbet pa je treba pač za glavo, ne, kaj se obrije. Ti si plešest? Ja, ja. Od kdaj? Od včer. Ne, od, ne vem, ene tri leta se... Tri leta. Dve leti si prijem za glavo. Jaz imam kolega, ki je pri 17-ih bil stari. No, saj, meni je pa v srednji šoli nekaj izpadat začel vse. Meni je to najboljši, ko ono... Ful mi ni, ja, mislim, razumem, da izguba glas boli, ampak... pač enkrat se mreš prijazen s temo. Ja, sam težko se sprijazen, če imaš ti ksih tako, ne vem, papič, ne? A si predstavljaš njega plešat ga? Ne, ampak brade si. Ja. Brade si imaš popuštit. Razumeš, pač to je... Jaz sem bil recimo na tem, ko on, sam še pač par kil več in si predstavljaš mene z ful manj las, ja. Ne vem, četrtletnik, vsi te že itak rugajo v glavo. Se razumem. Uno, in si bil tako, jok, če se zdaj pobrijem, pač, lej, adio, stari, ja, adio. Pač, adio. Aj, si se pol, ki si ven pršel. Pa sem pa pač šel na te talente in mi je takrat dizajnerka rekla, kao, daj si pusti brado, pa si obri te lase. Yeah. Pa sem bil tako, jaz ne vem, če me je brada sploh rasla, je pa res, sem se vsak dan pa bril, pač, ne. sam nisem vedel, koliko bo zdaj to res rastel. In pa si jaz pustim tisto, pa res dobro izpade pol brada, pa sem bil pa tako, jaz si pa lahko naredim, pač, mislim, dam lase ja, stran. Ja, menjava mrš se. Ja, in je bilo cool, pač, res prav un, veš, kaj ti kamen dol pade. Vaga, ki sem, ja. Servis, zjutri se spomnil, šel sem k brivcu, en je prišel na nov delat, pač yeah. Čist na nov prvi dan in jaz tako nekaj pobri mi glavo in on tako se rugaš, ne, tako ne, zobri. Ja, no, in pol pošle mrtki fotka, pa ona tako, haha, kao dober filter ali nekaj. Ampak pol je videla, da ni filter. Ja, jaz imam kolega, ki je rekel svoji frizerki, da je bil zmenen par let z njo, da ko bo, kao, ko pač premalo las, ja, da ga pač sam zabrije. Pobri. Zato, ki je brez veze, ki vse poznamo te modele, ki tako vedno, ko veter zapiha, vidiš vno priježe. Ja, ja, ne, sam je dejansko je to za tipe ful, ja. Za na samo podobi in karko, pač tako ful, folk se res sekira zaradi tega. Ful se sekira, jaz. A, sam kaj, pač imaš preč hormonov, dednost, karkoli. Ja, pač zaradi testosterona ti ful, pa, ne. Pa tudi pa je, da se koža odebeli, da je tudi to eden izmed razlogov, ker ne predre več las skozi. Res je, pač, ker imaš zamaščena je moja koža ali nekaj. Ti ne prodreje las čez. Skos sploh. Ja. A res, ja. Ja. In potem se ti kao nabira put. Ja, pa imaš peeling, ne? Pa zraste. Probi to mogoče. Vse sem hodil pa na neke kisikove terapije. Man. Ja, itek. Ful gnaje, daj. Ja, deluje, ful je dobro. Pejte probat, stari. Ja, sem pa imaš pa danes, kaj pa nozi, da sonce ne opeče. Ja, ej, zadnji pa imam na eni poroki in sem pozabil dati kapo gor, pa cel dan smo bili polno zuni na soncu, jaz prijem domov, pa meni tako že malo peče, v srdeč, se sem imel črto v dočal, potem sem pa začel čez tri dni lupati glavo, veš, ko je to nagražen. Ja, vem, kako to zgleda, jaz sem da bi dal jajcu kisa, veš, kaj začne lupine od isto. Grdo. Zdaj nam mogo da biti tega ven iz glave, da imaš več tvoj fris, da ne si jajce, ki se lup. Ja, tim pol potko pokazujem. Lepo je. Ne, grozno je, jaz sem enkrat smo nekaj snemali isto v Kranji, pa me je sonce opekle, stari sem bil kapo, gr sem bil cel teden, ja. A pa si imel še tako nazaj. Ja, nazaj se imel, ne, katastrofa. Katastrofa. Trdaj. Ja, prav, grozno je izgledalo. Kaj te ti, če spleše, smo, pač, vse vem, da je težko, ampak jaz sem gledal v Ameriki, kolik narje zapravijo itak, največ zapravijo črnci. Ženske za lasuje, da imajo ravne, ja. Dedi pa za lasce, da niso plešesti, ampak belci ful manj uporabljajo to, ko pa črnci imaš. In sem enega gledal modela, ki je milijonar rato, ki dela tupeje. Kaj pomeni tupeje? Mislim, tupeje. Ono, ko nalimaš gor. Ja, ja, gor. Samo to bi probal enkrat. Ej, in ti jih mora menati na ene
3-4 tedne ja. In je konstantno ti dela to ne, in ti prilima gor. Vem, to sem videl že fulkrat na reklami, pa ja. Res dobro zgleda, da ga spoh ni ja, slabo. Ja, ja, ja. Sam pa zdaj ful presaditev, ta futboler Wayne Rooney se je to naredil, pa Elon Musk, ne. Tudi on je bil čist plešast. Ja, v Turčiji hodi modeli. Pa si je presadil prav... Pač gledam, kad folk hodi v Turčijo za ful pocen. Ja. Ja, ti bom povedal, en drugače je zanimivo, ampak mi je kul cool, starija, veš, da ne bi pač šel na to. Si zadovoljen pač, s tem, ne? Pač, ker mi je zdaj top ship, bi šel na kak brow lift pol čez par let, ampak to je to. Ja. Da boš res gledal, kaj jajce so tle. Ne, a veš kaj fora, ker če imaš ti san čeo, ne, ja. Pa itak si z očali pokriješ obrvi, se ti jih ne vidi. In pa zgleda san čeo. Ne, to. Pa ne se to se kaj, zato boš zgledal, stari moj, kaj da te eno do zade šopa pizda, ono v barvi čist gr. To pa res. Ne, jaz sem enkrat si dal po pulto brvi in je tak lok. Jaz sem bil skozi, sem mislil, kaj da sem brsenečen, stari. To je, tako sem bil. Napaka poraš. Ja, ne, mislim. Ti si se dal po pultu barve enkrat. Pa še probil sem, da si urediš, razumeš? In na mesto, da je bilo tako, je bil bolj v loku, ne? Ja, ne moški potem, kad delam prav za moške, ker moški imamo kao bolj ravne obrvi, ješ, nimamo tako v loku. Mene je najboljši. Vidim, da si bolj pozanimo, kaj jaz. Ne. Ja, gremo, veš, pred tebe moramo iti na lepšanje. Te umetne obrvi, ki si jih ženske riše, res gledaj. To je pa tako grdo. Zakaj? To pa tako, zdaj so že neke, ki so ful lepše, ki si rišajo, ampak prav te črne pa ono, ki si poudarke, pa vse ravno, stari, moj, ki tek ja. Zgleda, kot da je eden asfaltiral je čelo. Ja, ne, ni lepo. O, danes so asfaltirali tam eno cesto in so falil črte. Ja. Pač zraven so črte risali na novo in so tako pač, a viš, ti da kratke, ki so. Ja. Tako je ena kratka in tako čez je druga, malo po strani sem tako. Ja, ni treba, ja. Stari, se Ljubljana drugače dele. Res je grdo. Ne. Koliko te obrvino, pač, ja. Ampak ne, Ljubljana je asociacija, ne asociacija. Prekopana, tako da je neverjetno. Menda ja. Delaj nekaj kolesarske, kaj? Ne vem. Nekaj. Ampak na obvoznici, veš kaj? Ne, na obvoznici. Tam bi našli za kolesarje. To sem pa v Srbiji doživel. Ne, kolesarja na obvoznici, stari ga, blokir. Jaz sem ga že tudi tle. In tele mende, kdo me že to pravijo, z vozički doskrat na obvoznici zapelej, ki je tle dom za nekaj za invalide, tle za Bežigrad. Ja, pride noter. Sem mislil z nakupovalnim vozičkom, to je bilo kar fascinantno. Ja, tiste je bilo pa ampak ja. Kaj? Kaj sem na vozičke, stari moj? Ne, sem videl že vozičke, ja. Jaz sem se čas, ko ni bila babica gor, sem se z njemo pobaviti furo, pa delo trike. Naša je imela sam te hojce pa bergle, ni bilo tako ja, zabaven. Ja. Vozičik je... Pa si skrival pol to? Ne. Ne, prijazen fant. Nisem skrival. Nisi tak. Ne. Si kar prijazen, ne? Jaz sem prijazen fant, ja. Moram reči. Nikoli pizdari delal pa. Ne, drugač, jaz ful nisem za tako zajeban mulc. Pač imel sem te svoje neumne fore umetniške, ampak ne vem, enkrat se spomnim, tako rečem mutki kao, mami, jaz bom imel predstavo v garaži, in on tako, jaja, valjda. Itak mi je bila že poln k, ne, ker sem skozi nekaj težil. In potem sem jo pač razdelil vabila po celi vasi in pač pol folk res začel hodati ob 4 popoldan v našo garažo, mutka tako gleda, ti prizadeti, a ješ kuno, pa skozi sem ti povedal, kaj, ješ ko, take fore sem si delal, no, pa skozi sem nekaj težil, včasih sem pol šival, pa za vsake te rojstne dneve sem pol nastopil, pa z enim frendom sva enkrat skeče imela in pol sva prav celo sceno zgradila in babi pokradla cune in sva bila v bistvu te mtke, kao Lojza in Franca, in pa sva imela tako pač prav postavljeno sceno in ene 6 prizorov različnih zamenjala, tako sikno, pač, take fore sem delal, ni bilo top. Pa tako uno, ne vem, špricanje šole ja, in take stvari. Metanje kamne v cirkove in podobno. Tako, ja, pa okna in to. To pa nisem počel. Se pravi, tudi igralske ambicije si nekoč gojil. Ja, ne, drugače sem pač, ko sem se opisoval na fakt, sem ful hotel iti na AGRFT, pa sem bil pa tako, ok, iskreno se vpraši, kaj ti gre boljš, petje ali igra, pa sem bil tako, ok, ajde, gremo. Pa si igralo tudi delaš. Ne, a veš kaj, tudi na Improligo sem hodil včasih, mislim, ful časa. A si bil v Šili? Nisem bil v Šili, bil sem pa Staretu sem bil. Še v gimnaziji, prej sem pa... Lahko nehaš govoriti. Ja, ker nekaj, seješ nekaj. Ne, ampak starej je imel ful tega, on je imel ful teh delavnic. Ne, ful je, meni je bil impro ful fajn, ja. Se mi zdi, da ti tudi pol tako pomaga pr... Samo zavest. Ja, sigurno. Ne, tudi pol, kaj greš na odr, kaj jaz, ne vem, včasih se spolem, in... da... Dobro, ko grem pet na odr, mi je super, sem kam moram pa vmes kaj povedati, mi je pa kratko malo... Ne prijetno, zato ker that's not my thing, ja. Ampak zdaj mi je skozi boljš, tako. Plus impro ligate na oči, da nikoli ne smeš reči ne.
Ja, ne, mislim, to je prvo pravilo in prilike. Ja, in, zato sem vadan s putle, ne. Neki si pa odnesel ja, ja. Teh delavnic od starjeta. Ja, dobro. Ne, meni se zdi, da bi mogli biti prav obvezne tako v srednjih šolah. Ne, do, se... res je dobro, ne, stari. Ne, dobro. Ker je ja. Tudi praktičen, stari, s tem se srečuješ povsod, pa ni važno, kaj boš. Tu, če si v službi nekaj, ja, vse to. A veš, da pač znaš nekaj izglumiti. Ja, prve 5 sekund človek naredi nek, nek vtis v tepa. Naj se spomnim, v srednji šoli, ko mi je bilo narodno iti na odr. To mi je bila bruka največja. Sam pač tam sin si mogel. Kaj se smeš? Ne vem, da ne delujem. Jaz ne, čistek... kaj te videm tako, ko priješ tam v srednji šoli, tam bez bogi, tam na odr, žan papič. Ma lepa, pač vse je bilo v redu, samo jaz v sebi notri sem umiral. Kaj ste obala? Gremo! Veš, meni se zdi, da nimaš več koles na avtu. Super! Zdaj, pa res mi za šraufat pojel. Kaj greš na morje? Grem v Pakoštane. Hodeš redno tja? Ej, zdaj pa grem že petič, zapored, tako da, ko mi čakam. Kje si Pakoštane? To je Biograd na blizu. Okay. Ful duštano, tako neke robinzonske hiše iz slame so, kao brez elektrike vsega, pol pa zraven pa all inclusive vse, veš, tako, da se delaš mal kao kampiran, ful, jej, ampak se ne, ful dobro. Za koliko časa greš? Grem za ful kratko, zato ker imam pol naslednji teden že spet špile in... Tako. Mal se odpočit. Tako. Pa si imel zdaj ful dela, ko se odprlo. Ej, zdaj je tako vsak vikend kaj, no, tako da sem ful vesel, da je spet nazaj, bi potrkal, ja. Na neki, tako da ja, jaz upam, da čim dalj takole ostane, no, ne vem. Ja, da nas nam je zaprli, čeprav nas boj. Čeprav nas boj, ampak pač ja. Le optimistično rečemo, da nas ne boj. Ja, strice se reke, no je več zapirali, kao. A res? Ja, da je. Sam šel kleti. Sam šel kleti, ja. To je klasika. Oni so se navadili, oni so videli, da češ predolgo kleti ni kul, mislim, ja. Zaprt, nasploh. In oni kao novi zapirali, pa nas bomo pa videli. Ne vem, kaj bo. Ne vem. Jojo rekel. Pa si lahko obetamo, kdaj ploščo Tilena Lotriča ali jaz to upam, več? Jaz upam, da ja, ja. Pač, sicer nič ne hitim s tem, ker itak izdajam pa, tako single po single, ampak si, kaj se ti smeješ ne, spet? Ker rekel ploščo, sem si predstavljal. A ja, tako malo ploščo. Mehičko, čisto malo zelenjave, pol tako sladko. Mislim, ne zakaj zašle pa govoriti po obalsko. Ne vem, ker jaz smo nisem zabale, to je zanimivo. Kje pa si iz Gorice? Ne, iz Krasa. Kras? No, ja pač. Ja, z Primorska, zate no, isto. No, sej to, ja. No, pač. Ma ja, ma ja. Ne zavijete tu. Čak, s kje pa si ti? Luče ob Savini, originalno. Nad muzirom. Ne veš, kje je, ne? Ne vem, ja, ja, super. Še nisem imel po roke v Logarski. Ne. Če greš od Velejna proti Avstriji, pa ne čez Koroška. Ok, tam blizu, okay, to pa vem kaj. Ne greš od Mozirja še naprej, okay. Ene pol ure od Mozirja, to je čist na koncu skoraj da. Ja, se zveni tako, da je zelo nekaj. Ja, vrej so ono zaprta. Ja, ampak zelo zanimiv dijel. Koga vidiš v Ljubljani, se vprašaš, kako je pršo iz tam. Ja, ja z busem. Ja, kaj ne dopustil? Ja, ja. Se zgubil si se? Ne, jaz nisem zamenil lih na glasa. Ne, ampak je cool. Redki ga res je šmek. Tak. Iz mojega kraja ga redki, kjer zamena. Vse ga težko, stari, ker je ne drug moraš. Jezik, ne ja. Ampak ja, tako je baška grapa pa to. Joj, tu ste, tudi hard. Tisti je tudi hard za... Samo nisem... Mn... Oni sploh ne sklanjajo, ne? Ja, ja. Kaj že on, kak že reče? Kak že reče? Gremo trgovina. Ja, vse je vlinovanje, ja, kot kaj Idrija. Ja, vse je tu, vse je gor. Vse je gor. Gadno, res to pa mi je grd jezik. Ja. Ampak ja, naši konci se pač... Res bolj bogo zaleđim. Jaz sem imel sošolca, ki je iz Idrije ja. In me je profesor za tehniko govora, rekel, smo bili na Agerfeteju. Mu je rekel, kao, ker res ne mara idriščine in je rekel, stari, kad ti nehaš pet na odru, sam zapri usta, preklon se pa pej, da daš kaj govoru, tudi hvala da red, sam piči. Res je grdi, meni je res grdo reče. No. Ja, sem vsak ne reče, ima nek žmoh, stari. Ne, pač je neki žmoh, ja. Ki je pač, tak je, Ljubljančani mislili, da je njihovo nareče najbolj pravilno, ne? Ja, zakaj me gledaš tako? Ne, nisem tebe gledal, sem ja. Kam pa ne gledam, da ja, mimo tebe. Papiča gledam. Papiča. Kaj pa na akademiji, kjero leto si zdaj, tretje? Zdaj sem tretje. In končuješ zdaj, koliko je, pa 4 leta? Ja, zdaj upam, da bom kmalo končal, ja. Pa kaj pol, si mis... Pol pa ne vem, ja. Stari, ali da bi šel kaj, ne vem, na magisteri še za operno petje, ja. Ali pa kakšno gledališko petje, to pa na Agerfeteju, ne vem, še mal še... Ritek lahko zaimenjuješ, ne? Ja, magisterija, ja, lej, ne vem, bom pa, videl še. A imaš ambicije tako, da bi bil prvo zaposlen oper i balet, ali kaj podobnega? Ne vem,
Pač ne vem, kaj... Skrita želja, ne, ja. Pač, kakšno vlogo bi sigurno igral v operi, pa tako, pa tu zdaj sem že nekaj igral v operi, sam... Tako, prav, da bi pa celo življenje sam to delal. A veš, kaj se vse se tudi vidim ful v popu. Je ful lepo na svobodu. Veš, tako, pač ne, vsega bi malo delal, ne, ja. Bi, pa tudi ful rad bi učil petje, kakšno v glasbeni šoli ali pa pre... pri sebi doma, veš tako pač. Pa ti lahko vse to lahko delaš. Ne, vse to pač, zato ja. Ne bi sam delal v operi ja. Pa that's it. Sprej kot gost, Tilen Lotrič. Ja, tako gostujoča, diva operna. Gorenka. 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 Kako lepo. Top. Ti mogo imeti operne predstavo Gorenka. Gorenka. Drugač dobra ideja, stari, ni ves. In ves. Prideš ven iz enega čokoladnega musa, tako. Ja, mu, ja, ona. In še prej reklama once za... Once you try brown, other colors let you down. Krasen. Kaj, imamo še pismo za našega gosta? Pismo imamo, prosti, ja. Tiš, kaj, ja, ja. Mi imamo mail podcast.femici@gmail.com. Ja, prosim, dajte pisat. Ja, ker zdaj se ljudje nam zmanjkuje sporočil in smo izbrskali eno, mislim, da dokaj primerno za te, Tilen, ja. Da rešimo skupaj težavo naših bralcev in bralk. Ok. Znaš lepo, brat? Nisi dislektik? Ja, lahko preberem, okay. Da vidimo, kaj bo. Pa lej, ta je res, ta mail, ki je napisan, je res dok, ta model je napisan ta prav maila, ne, pa tek prv, ne prebrati maila. Prosi pa okay. Za anonimnost, čeprav je pa izdal ful preč podatkov. Za samim imenom maila že. Ja, ja, za pol ne treba še videl. Tudi, stari, pa to je dolgo. Ja, sem je hecnen. Prosim za anonimnost. Živjo, pišem vama anonimen poslušalec iz okolice Žalca. Ja. Skratka, imam težavo s tem, da me moj oče podjebava, da sem gej, čeprav nisem. Star sem 17, skoraj 18 in še živim doma pri starših, kot večina mojih vrstnikov. Kar je normalno. Pač, kar je normalno. Ja, ampak plus tako, nekje je blizu Žalca, v centru. Ja, v centru. No pa, da pridem k bistvu. Bili smo na nekem partiju s frendi in tam je bila ena malo starejša punca, ki se mi je zelo dopadla. Dejmo ime Ema, 7 let starejša, Bergant nehi računa 24. Haha, šalivec. Komik. No, skratka, ona je vedela, da nisem polnoleten, ampak sem ji vseeno se dopadil. No, ko je bilo konec zabave ob kakih 12-ih week party, jukam te vklepaje, veš kaj, yeah. Da nekaj mislimo. In ker nimam izpita za avto, sem hotel poklicati foter, da me pride iskat. In pol mi je ta Ema ponudila prevoz domov, seveda sem bil za, ker je bila lušna, pa še prevoz sem rabil. In ona me pele domu, pa mi reče, sam še nekaj grem iskat, ko meni domu, in jaz sem pač bil tak, ok. Spodpul je dober vrat tole. Ko se ustavima pri nej doma, me povabi v stanovanje, na pijačo seveda sem bil za, ko pridem gor, jaz popijem neko pivo, ona pa neki kratkega in mi, da se začnema meniti, small talk, spet oklepaj. Ja, vse, veš, res razlaga, vse, kaj da, ne ve, za kaj se greja, veš, da, week party, small talk. Ja, tako malo te izrazi, ja, kao ja. Za tujce. Da veš. In ker naenkrat se začnema smejati in ona me objame in ker sem young, pa mi manjka, in mi manjka fukanja in zdaj oklepajo, če ne verjame, ta vprašta moja desno roko, pa tako smajlika se joka. Sem takoj zgrabil priložnost in smo se začela poljubljati in takoj sva odšla v njeno sobo in opravila. Wow, to pa je lepo opisal. Ja, ne, ono, in opravila, kaj? Opravila. Cune po... We sealed the deal. Ja. Veš tako, cune sva opravila. Cune sva opravila. Okej, okay. No pač nekaj sta počela tam, ja. Opravljala. Opravljala. Ko sva opravila prvič, je govorila, kako sem dober. Jaz ti nisem verjel, ko sem začetnik oziroma sem seksal samo parkrat. In to meni... veš, da ni res, da ni parkrat. Ne, ne, ne. In meni se to ful dopade in še enkrat ponovima. Spet sta... kaj sta delala, čak da najdem izra... Opravljala. Ja. Te Slovenci radi upravljamo in šimfamo, ne? Potem... Sada, da se samo pojste, žala, ja, pa šimfala. Pa sam šimfala. Lady brala, pa samo ne. Ja. Pol sva si pa naštimala Netflix in zaspala. Zjutraj me je zbudila ob 5 zjutraj, da moram iti, ker njena mama pride domov iz službe, ker je imela nočna. Tako sem hiter pobral, tako sem se hiter pobral iz bloka do svojega najbližjega frenda, najboljšega frenda, ki živi v bližini. Naj me pride iskat in pele domov, ker je kmet, je bil že...
A vidiš kak je, je bil že pokojec, a vidiš kak je omejil okolice Žalca, baba je bila v bloku, ja. Kolega je kmet. Kmet, ja. Ker je kmet je bil že po konci, a ja, zutri, valjda, ja, ja, ja. Štala pa to, je bil že po konci in me je prišel iskati in odpeljal domov, no, ko sem prišel domov... Traktor je prišel iz prvega fuka. Ja. Kdo je John Deere? Kdo je John Deere? Deere, ja. In ko, je prišel, ko sem prišel domov, sem frenda kar na... na teru domov, ker sem se ful sekiral, kaj bosta stara dva rekla, ker me celo noč ni bilo doma in, sa, in nisem nič javil, nič napisal, ker sem prišel ob 6 zjutraj, vstopil v hišo je mama že bila po konci, ker, je še, ker se je še mlajši bratec zbudil, sem ji rekel, da sem prespal pri prijatelju. Ona je to narobe razumela in ker nisem nič sporočil, ki sem bil celo noč in mislila, da sem spal s prijateljem, to je hitro povedala fotru in oče zagnal paniko, kako ne morem sporočiti, kje sem bil, oklepaj, on se ni sekiral preveč, ampak je bil jezen samo zaradi mene, zaklepaj. Ko se je umiril, sem mu skušal dopovedati, da nisem gej, mi ni verjel, ali me je pa sam podjebaval. No in zdaj me skos prca oziroma podjebava, škoda ne vemo, kaj pomeni prca. Zakaj pa ni dal zdaj v angliščini, kao, making fun. Ok, podjebava, da sem gej in me zanima, ali mu povem, da sem spal z emo 24-letnico, ki izgleda ful fina, ali mu molčim pa poslušam podjebavanje, dokler si ne najdem punce. Drugač, zemo, ja, pač prvo. Mislim, jaz morat ne povedal, ko bo ona imela več težav, kot ti. Ja, pa čeprav... Ja, ni, no, sam pa moje, da... Je bo sam poveš fotru, mislim, če te zemljava povetek. A ja, fotru, ja, fotru bo itak, ja. Ja, ja, fotru bo ponosan. Fotru bo ponosan. Kup pa je on 17. A ja, okej, okay. A ne mu drug let pove, kaj. Ja, drug let mu naj pove, kaj je bilo lani. Ja, kaj je bilo lani. A se ne rab povedal, da je toliko starejša, kaj. Drugat zimo si, si nič več ne pišem, a... Ja, polje bi zih ful dober, ful pa sta res dobro upravljala. Ja, dobro sta, ja. Opršim fale. Dvakrat se prebrali, Lady in Suzy. Ker se je po mojem zavedala, kaj je naredila in ker je punca, so problemi še tisočkrat hujši, uklepajo inštitut 8. Marec, se oproščam, to ne razumem. Pravilno. Hvala za odgovor. A ja! Good one! Ja, send from iPhone. Torej, zdaj še kaj je boljš? Še to si povedali, kaj uporablja, da nijem drugi. Ja, vse, stari najdel te bomo. Se pravi, 17 let star iPhone ima... Žalc, kmet. Kmet zraven živi bloka. Ja. Pa s traktori ga vzanj, če bi šestih en pripelo, to je zdi kdo videl. Ja. Ja, neč povej. Se pravi, si mi povedal, no? Čez, ja, jaz bi čez en let povedal, pač, da so meje clear. Ne, pa sej ni več nezakonito, če se strinjaš od 16. leta dalje. A ja, no ja, kaj pa je pol fura? Sam povejš. Me bo pa fotr mislil Kirk Jack. Ne, fotr, ne bo po moje nerodno. Pa ja, pa dobro, se ne rab povedati s kom. Mislim, itak, da upoveja, če 17 let star, kjer 17 letnik pa lahko zadrži koga, je fukol. Mislim, jaz ne bi mogel to staršem povedati. Dobar, on je probal, veš, daj olive šele, pr, ribe, pri 20-ih, kaj šele fukne. Seksu sem lan. Lan, veš. Hej! Ampak je na drugi. Mislim, mi je svet odprl. Sorry, ki se kar spravljam na te, ampak tako. Kar dej. A ja, to ni nič, ne, to si ti ful prijazen. Ja. Ja, je mogel videti, kaj se mu ljudje reči. Ja, ne, ti si moj prijatelj. Lepo. Ej, mama še eno presenečenje zate. Kakšno presenečenje? In sicer so ti nabavilo... Majce za napogrebe. Ful presenečenje, ko me vprašaš, koliko imaš številko majce. Ful surprise. To je thumbnail te epizode. Ja. To si ti, kaj boš številka epizode in tvoje ime. Kuk, ampak tukaj se te bomo zdaj mi podpisali in ti boš imel za spomin. To pa je zelo lepo. Ko bom gledal epizodo, se bom slikal v tej majci. Res? Ja. Super. Bom dal na Instagram swipe up za epizodo v tej majčki. Sponsored by. Sponsored by. Powered by. Powered by. Powered by Gorenka. Je tako lepo. Tilen, pa ta slikca s turbanom. Ja, ja zmagovano pokrivalo Lady Piknika. A zdaj kako lepo. To je pa zelo lepo. Ko bi rekla Helena, hvala lepa. Famous. Hvala lepa. Hvala lepa. Ja, ful dober. Super. Ja, zelo zaključno. Nekaj si bil v famičih, ne? Ej, the best, stari. Hvala, da si se odgovor bilo. Res je bilo lepo, glede na to, da smo na Žalah. Preče dovid park je. Ja. Ko misliš, da služaš, ne? Ko misliš, ja. Si na Žalah. Ne, res prav tak, lušten dan. Zdaj pa grem na morje. A, lepo se mi na morju. Ne se utopit. Dviga me, dviga me. Visoko. Neč. Čau. Čau. Femiči, barara. Si bibli, barara. Femiči, dejmo izpod.
znati, preden bojo pozabljeni.